kako bodo odpuščali in reorganizirali delo. Novinari časnika Večer so ustanovili zadrugo. Različne skupine prebivalcev ustanavljajo zadruge. Lepo pozdravljeni. V Holdingu slovenskih elektrarn so predstavili študijo o racionalizaciji stroškov v skupini, ki jo je izdelal zunanji strokovnjak z mednarodnimi izkušnjami. Pokazala je, da v skupini v primerjavi s podobnimi podjetji v tujini stroški naraščajo, da je družba neučinkovita in da naj bi bilo na področju obratovanja in vzdrževanja kar 2/3 zaposlenih preveč. V sindikatih se bojijo odpuščanja, zato so že oblikovali stavkovni odbor. Zaposleni v Dravskih elektrarnah se tako sprašujejo, kako je mogoče družbo, ki letno izpolnjuje vse poslovne načrte in ima dobiček, oceniti kot stroškovno najslabše učinkovito. Največji šok je bil to, da tekma je konec, toliko ljudi, 2/3 ljudi je preveč, konec leta jih bo toliko, naslednje leto jih je pa praktično firme Dravske elektrarne ni več. Tudi direktor Dravskih elektrarn, ki sicer možnosti iskanja notranjih rezerv ne izključuje, je prepričan, da je študija nelogična in nenatančna. Mislim, da gre to za nek spodrslaj izdelovalca študije in da bomo te stvari odpravili in takrat se bo pokazala popolnoma neka druga slika stroškovne učinkovitosti. Kot podatek pa še navrže. V Dravskih elektrarnah smo v lanskem letu delali svojo elektriko za 1 megavat za 25 evrov, na spodnji Savi za 42 evrov in pa v Soških elektrarnah za 54 evrov. In nekako ne gre dobena trditev potem, ko to pogledaš, kdo je učinkovit in kdo ni. V vodstvu holdinga direktor se sicer mudi v tujini, zaterjujejo, da na osnovi analiz ne bo nobenega odpuščanja, bodo pa na njihovi podlagi pripravili prihodnje ukrepe za celotno skupino, a v Dravskih elektrarnah se bojijo, da so v ozadju drugi interesi. Da slik hoče, kaj hoče narediti, takoj pomisliš najslabšo, najbolj črn scenarij, hoče narediti to, očistiti kompletno skupino holdinga, očistiti po naši oceni cirka 1000 delovnih mest, pa prodati to tujco, to zlatnino. Sindikati se bodo sicer v ponedeljek sestali z vodstvom holdinga, poslovodstvom družb in sveti delavcev. Če ne bo prišlo do razumnega dogovora, tako Majhenič, bodo zahteve še zaostrili. Novinarji Večera, ki se zanimajo za odkup 79-odstotnega deleža podjetja, so se danes sestali na zboru delavcev, kjer so predstavili rezultate pogajanj z lastniki in bankami. Kot je znano, so včeraj ustanovili zadrugo za Večer, s katero nameravajo časopisno hišo odkupiti in na to tudi upravljati. A za zdaj je pobudnike podprlo le 65 od skupno 165 delavcev, želijo pa si vsaj 2/3 podporo. Sodelavce so zato ponovno povabili, da se jim pri odkupu časopisne hiše pridružijo. Svojo odločitev pa sporočijo do ponedeljka. Imamo še partnera, eno od bank, ki bi sodelovala z okoli 40% potrebne kupnine, mi bi bili pa v 38% od 79%, koliko je pa zdaj na prodaj. Kredit bi najeli za 10 let, V različnih vrednostih od 8 do 12 tisoč evrov smo dali v tem zadnjem predlogu. Sicer pa so danes v Mariborskem centru alternativne avtonomne produkcije pripravili posvet v zadragah. Ta oblika poslovnega združevanja temelji na članstvu in je v svetu znana alternativa sedanjemu ekonomskemu sistemu. V Sloveniji trenutno nastaja okoli 20 novih pobud v obliki zadrug na različnih področjih, od socialnega, stanovanjskega, proizvodnega do medijskega. Pri nas so najstarejše zadruge v kmetijsko-gozdarski panogi. Skupno jim je, da so zasnovane na članstvu, poleg tržnega interesa pa člane združuje socialna odgovornost. Mislim, da imamo problem v Sloveniji z zadružništvom in skupnostnim delovanjem, pravzaprav zaradi tega, ker smo enostavno pozabili nekatere skupnostne izkušnje, ne, vrgli smo jih čez ramo, ko smo zapustili bivšo Jugoslavijo. Zadruge nastajajo zlasti v kriznih obdobjih. V sindikatu lesarstva želijo tako buditi proizvodnjo v dolenjskem Novolesu. Mi imamo članstvo, ustanovljen konzorcij, delavci nimajo pogoja
da morajo biti člani zadruge. Kdor hoče je, kdor ni, kdor pač bi bil član, bi nekaj tudi prispeval v to lastništvo in potem bi seveda lažje naprej delali. Zadruge po svetu skupaj ustvarijo 1600 milijard ameriških dolarjev prometa in zagotavljajo več kot 100 milijonov delovnih mest. Zaradi vrednot, kot so solidarnost, samopomoč in enakopravnost, spadajo zaposlitve v zadrugah med najbolj priljubljene. Medtem, ko so delavci tovarne kemičnih izdelkov Pinus iz Rač plače za avgust vendarle prejeli že konec prejšnjega tedna, brez plačila za zdaj ostajajo zaposleni v hčerinski družbi Biogoriva. Delavci Biogoriv zato od danes stavkajo na domu in sicer do izpolnitve stavkovnih zahtev. Zahtevajo pa izplačilo plače za avgust in preostanka letošnjega regresa ter plačilo zapadlih in še neplačanih davkov in prispevkov. Športnemu centru Pohorje so se z včerajšnjim sklepom nadzornega sveta Nove KBM odprle možnosti za uspešno nadaljevanje sanacije tega mariborskega turistično-žičniškega podjetja. V juliju začetem postopku prisilne poravnave je terjatve prijavilo skoraj 200 upnikov v skupnem znesku okrog 78 milijonov evrov. Največji upnici sta Nova KBM in NLB. Nova KBM je po včerajšnjem sklepu 7 milijonov 500 tisoč evrov spremenila v lastniški delež in tako postala 75-odstotna lastnica družbe. Tekoče poslovanje in priprave na zimsko smučarsko sezono sicer v družbi potekajo nemoteno. Na okrožnem sodišču v Mariboru se je danes nadaljevalo sojenje tričlanski Impolovi upravi, ki ji tožilstvo očita, da je pri nabavi aluminija prek kapitalsko povezane družbe Upimol v letih 1998 in 2006 Impol oškodovala za slaba 2 milijona evrov. Sodišče je na obravnavi zaslišalo 4 predstavnike slovenske razvojne družbe, ki je bila v tem obdobju lastnica slovensko-bistriškega podjetja. Sojenje se bo zaslišanjem predstavnikov Impolovih delavcev nadaljevalo konec novembra. Do konca leta pa naj bi bila zaslišana še izvedenka, ki je o domnevno sporni nabavi surovin napisala izvedensko mnenje. Konzorcij, ki obladuje 75-odstotni delež družbe Helios, je danes prodal domžalskega premaznika avstrijskemu holdingu Ring. Prevzem bo Avstrijce stal nekaj manj kot 145 milijonov evrov oziroma 520 evrov za delnico. Odpuščan za zdaj ne bo, sedež družbe ostaja v Domžalah. Sledi pa še drugo dnevno dogajanje. Uvedba nepremičninskega davka, ki naj bi prinesel dodatnih 200 milijonov evrov v državno blagajno, je tesno povezana s sprejetjem predlaganega proračuna za prihodnji dve leti. Predsednica vlade Alenka Bratušek se je tako popoldne sestala s predstavniki upokojencev, ki ji predstavljajo svoje predloge za izboljšanje zakona. S predlaganim davkom na nepremičnine se namreč ne strinjajo, saj menijo, da bo prizadel socialno najšibkejše upokojence. Že pred tem pa so bili pri premijejki predstavniki verskih skupnosti, ki nasprotujejo obdavčitvi sakralnih objektov. Ti so po sedanjem predlogu zakona obdavčeni po 0,5-odstotni davčni stopnji. Verske skupnosti pa si želijo, da se jih iz obdavčitve izuzame. Gospodarska zbornica in obrtno-podjetniška zbornica sta danes znova opozorili na posledice, ki jih bo imel novi davek na nepremičnine za njihove člane. Gospodarska zbornica med drugim zahteva nižjo davčno stopnjo za poslovne in industrijske nepremičnine, obrtno-podjetniška pa predlaga vladi naj zakona ne potrdi. Člani nadzornega sveta Luke Koper v novi sestavi se prav zdaj sestajajo na ustanovni seji. Na njej najverjetneje izbirajo novega predsednika nadzornega sveta, pri čemer se kot najverjetnejšo kandidatko omenja Alenko Žnidaršič-Krajnc. Pričakovati je, da bodo nadzorniki obravnavali tudi pogodbo o zaposlitvi Gašparja Mišiča. Včerajšnja nesreča v jami Preloge velenjskega premogovnika je morda posledica potresa, ki so ga zaznali v Topolšici. V njej je bilo lažje ranjenih 7 rudarjev, 6 jih je že v domači oskrbi, eden je zaradi pretresa možganov še vedno na opazovanju v bolnišnici. Proizvodnja v premogovniku Velenje je danes sicer nemoteno tekla. V 10 državah, ki so bile nekoč za železno zaveso, so na pobudo nemške kmetijske ministrice posejali rž. Iz pridelka bodo prihodnje leto, ko bo ne le Nemčija, pač pa vsa Evropa slavila 25 let padca berlinskega zidu, spekli tako imenovani kruh miru. Rž, nekoč znano, zdaj pa skoraj pozabljeno poljščino, so v teh dneh zasejali tudi pri nas.
Nekoč je bilo v Sloveniji kar 45 tisoč hektarjev njiv zasejanih z rževjo, iz katere so naše babice pekle tako imenovani črni kruh. Danes je te poljščine le še za vzorec. Nadomestila jo je pšenica, ki daje nekajkrat večje hektarske donose. Akcija nemškega kmetijskega ministrstva ima predvsem mirovno poslanstvo, a je tudi priložnost za obujanje tradicije in sonaravnega kmetovanja. Mislim, da nam te aktivnosti pridejo prav, da podoživimo tiste čase, ko smo pa vsak dan imeli na mizi rženi kruh. Na 600 kvadratnih metrov veliki njivi biotehniške šole sta, na nekdanji način seveda, rž zasejala nemška veleposlanica in naš resorni minister. Obljubila sta, da se bosta znova srečala s pomladi ob žetvi, ko bodo 50 kg zrnja iz Prekmurja poslali v Berlin. Und wir werden dann das Brot backen, Brot essen und vielleicht dann auch einmal alle Länder, die daran teilgenommen haben, dass sich alle mal zusammenfinden. Und das auch feierlich begehen können. Und war es sehr anstrengend, das zu machen? Unglaublich, sehen Sie. Sejanja rži za kruh miru niso po naključju pripravili tik pred svetovnim dnevom hrane. Milijarda ljudi na našem planetu je namreč še vedno lačnih. Po drugi strani pa so zavržki hrane še vedno velike. V Sloveniji so bili leta 2011 zavržki hrane 82 kilogramov na nas, na posameznika. Številka je sicer nižja kot leto poprej, ko smo zavrli kar 94 kg hrane na posameznika, a prav bi bilo, če je sploh ne bi. V Mariborski operi so tudi letos za otroke pripravili pravlično opero in sicer granatno jabolko skladatelja Tomaža Sveteta. Z uprizarjanjem oper za najmlajše želijo zvrst priljubiti tej generaciji. Tomaž Svete je opero Granatno jabolko spisal v 33 dneh, kot se sam izrazi, z velikim žarom. Najtežje je mlado dušo animirati. Nisem hotel biti učen, vendar sem obdržal svojo digniteto, svoj umetniški kredo, svojo umetniško auro. Ne glede na to, da sem pisal za otroke, ne glede na to, da sem se v nekem smislu moral prilagoditi. Biti vest svojemu glasbenem smeru in tudi dostopni. To se pravi, kaj narečem, lepota harmonija je zelo težko. In ravno se mi zdi, da naš skladatelj Tomaž Svete je to dosegel. Kot režiserka operi svoj podpis daje Julija Rošina, ki se sicer že soočala z režijo opernih del, a vendar v tovrstni režiji veljajo drugačne zakonitosti kot pri dramski režiji. Je prvič, da sem delala sodobno opero in opero z orkestrom. Smo naleteli seveda na težave, zaradi tega, ker je seveda, če je glasbena partitura, si ne moreš privoščiti določenih sprememb oziroma, kot mi rečemo, dramaturških črt. Si verjetno ne predstavljajo točno, da ena predstava, ki po sami dolžini niti ni tako dolga, mislim, da je nekaj več kot pol ure vse skupaj, pa vendarle zahteva dosti študija. Granatno jabolko spregovori o zdolgočasenosti dan današnjih otrok. Kralj ima sina, princa, zdolgočasenega do obisti in sam kraljevski oče nekoč zavzdihne, nič ga ne razvedri. Odreši pa ga lahko le princesa iz mleka in krvi. Ko se vrneš v času princev, pa princes, pa kraljev, pa čarovnic in tako dalje, so to vseeno nekako otroški liki. Mislim, da tudi kostumi, tudi scenografija je precej posebna. Ali kot lepo pove režiserka Rošina. Delo se nam je najbolj pomembno, da poveva, da je samo treba odpreti srček. Tudi zato so otroci dobili drobcen ključek in obris granatnega jabolka, ki ga morajo izstriči in sestaviti ter zavezati s ključkom. V Akademskem vaterpolskem klubu Branik Maribor so se kljub pomankanju denarja odločili za igranje v izredno močni jadranski ligi. Mariborčane čaka nocoj v kopališču Pristan tretja tekma. Njihovi nasprotniki bodo vaterpolisti Reškega Primorja. Kljub dobrim razmeram je mariborski vaterpolo v zadnjih letih bolj kot ne nazadoval. Novica o nastopanju v jadranski ligi je bila presenečenje. Za vse je to bil nek šok. Mi smo tudi seveda začeli bolj pozno zaradi tega trenirati, ker nismo prej vedli, ampak zato se tudi ta odraz na tekmah se še vidi, da nismo še ta pravi. Ne? Zdaj smo v eni pozitivni spirali, cel klub, se pravi in igralci, treneri in tudi ljudje okoli kluba. A odločitev mora biti v tem primeru podprta s finančnim vložkom. Mi računamo, da bomo z 20 tisoč evrov to ligo odigrali in niti nimamo še zaprte te finančne konstrukcije. Igralci so sicer amaterji, želijo nabirati izkušnje in napredovati. Jadranska liga je velika spodbuda. To je zdaj, kako bi rekel, mačji kašelj, fantom tudi narediti močnejši trening,
ni problemov z odsotnostjo, z ne vem čem. Večina igralcev pač igra za svoje potrebe, za tisti svoj ego. Zdaj vemo, kakšno je stanje vaterpola v Sloveniji, je pač katastrofalno. Ko je tako, je v jadranski ligi težko pričakovati uspeh, če tudi pomagajo nekateri kranjski igralci. Proti slabšim ekipam, kot so Šibenik in pa Jadran Herceg Novi, lahko mogoče celo ciljamo na kakšne točke. Proti najboljšim ekipam v tej ligi, proti Primorju, proti Jugo, pa lahko pač svojo dobro igro pokažemo publiku, da znamo igrati vaterpolo. Uvodni tekmi so Mariborčani izgubili. Na jugu Laosa je danes v reko Mekong strmoglavilo potniško letalo družbe Lao Airlines, na krovu katerega je bilo 44 ljudi. V nesreči je umrlo najmanj 5 ljudi. Žal tragična vest nas je pripeljala do tujih novic. V ameriškem senatu se približujejo dogovoru, ki bi omogočil ponovno odprtje ameriške zvezne vlade, ter dvignil dovoljeno mejo javnega dolga, za kar se rok izteče 17. oktobra. Ker kongres ni sprejel zakona o nadaljevanju začasnega proračunskega financiranja dela vladnih agencij, so te zaprte že 2 tedna. Še 2 dni pa ZDA loči do skrajnega roka za dvig dovoljene meje javnega dolga. Če dogovora ne bo, se ZDA ne bodo mogle več zadolževati in poravnavati svojih obveznosti, s tem pa končale v stečaju. Ulice Rio de Janeiro in São Paulo v Braziliji je sinoči zasedlo več tisoč učiteljev, ki so prepričani, da so za svoje delo preslabo plačani. Sprva miren protest se je sprevrgal v nasilje, nekaj razgretežev je zažigalo avtomobile, uničevalo izložbe in se je spopadalo s policisti. Ti so razgrajače razgnali solzivcem in vodnimi curki, nekaj ljudi so tudi zaprli. Vzhodni del Japonske je dosegel tajfun in po zdajšnjih poročilih že zahteval več življenj. Poplave in zemeljski plazovi so uničili na tisoče hiš, ponekod so ostali brez elektrike. Oblasti so pravočasno preselile na varno 20 tisoč prebivalcev. V Tokiju so šole zaprte, ohromljena sta železniški in letalski promet, več kot 400 poletov so že odpovedali. Število smrtnih žrtev rušilnega potresa, ki je včeraj prizadel osrednji del Filipinov, se je pa uspelo na 107. Več kot 280 ljudi je ranjenih. Pod ruševinami še vedno iščejo morebitne preživele. Potres z močjo 7,2 stopnje po Richterjevi lestvici je povzročil največjo škodo na otokih Cebu in Bohol. Nad našimi kraji pa bo k sreči pretežno jasno. Zjutraj in del dopoldneva bo po nekaterih nižinah megla s temperaturami od 2 do 7 ob morju 10, čez dan od 15 do 19 ob morju 21 stopinj Celzija. V petek in soboto bo pretežno jasno. Zjutraj in del dopoldneva bo po nekaterih nižinah megla. V soboto popoldne bo zapihal jugozahodnik. Hvala za vašo pozornost in vabljeni k ogledu dnevnika televizije Maribor spet jutri ob 18, ko bo z vami poleg ostale ekipe voditelj Dušan Tomažič. Nasvidenje.